Na 9. nujni seji odbora za zunanjo politiko so poslanci obravnavali predlog stranke Levica za spremembo stališča Republike Slovenije glede intervencionizma v Bolivarski republiki Venezueli. V nadkoalicijski Levici vladi očitajo, da je s sprejetjem stališča o priznanju Juana Guaidoja za začasnega predsednika Venezuele kršila mednarodno pravo. Zato so predlagali, naj vlada nemudoma prekliče sklep o priznanju Guaidoja, naj si prizadeva za stabilizacijo razmer v državi v okviru Združenih narodov in naj nasprotuje vsakršni vojaški intervenciji v Venezueli. V stranki Levica za stanje v Venezueli krivijo Združene države Amerike in njihove interese. Enako kot to počne socialistični diktator na vrhu Venezuele in politični naslednik Huga Chaveza Nicolás Maduro. Tisto, kar je glavni razlog za to vmešavanje, je na nek način pretveza nelegitimnosti lanskih predsedniških volitev v Venezueli. Zdaj, deloma so te volitve bile pod mednarodnim nadzorom, predsednik je prejel 67-odstotno podporo, del opozicije v Venezueli pa na samih volitvah sploh ni sodeloval. Tako da govoriti o nelegitimnosti teh volitev je seveda priročen izgovor za to, da se ta intervencija dejansko spelje. Seveda je Tašner Vatovec prikladno pozabil omeniti, da venezuelska opozicija na predsedniških volitvah maja lani ni sodelovala zato, ker so ji oblasti to onemogočile. Diktatorski Maduro je onemogočil vsakršne protivladne proteste, protestniki in opozicijski voditelji so bili aretirani. Poleg tega je odpravil mehanizem, ki je preprečeval, da bi isti volivec svoj glas oddal večkrat. Šele po vsem tem je opozicija pozvala k bojkotu volitev. Morda najbolj groteskne od vsega pa so bile tako imenovane rdeče točke po barvi vladajoče socialistične stranke, stojnice, pri katerih so se volivci lahko zglasili, potem ko so oddali svoj glas in se tam izkazali s posebno vrsto osebne izkaznice, da so lahko prejeli škatle s hrano in druge storitve, ki v državi socialistične diktature, polni stradajočih ljudi, niso dostopne vsem. Volitev, o katerih govori Tašner Vatovec, se je udeležila manj kot polovica volilnih upravičencev. Mnogi so za Madura glasovali zgolj zato, ker so se bali, da v nasprotnem primeru ne bodo prišli do hrane. Poleg tega je znano, da so bile volitve nasploh močno prirejene Maduru v prid. Vse to je Tašner Vatovec pozabil omeniti. Kljub navedenim dejstvom so predvsem v medijski vojni oziroma širjenju lažnih novic, ki smo jim pričali zadnjih nekaj mesecev, zelo jasno v ozadju tem novicam Združene države Amerike, ki jim nasedajo ali pa jim z veseljem skočijo na pomoč ostale zaveznice v NATO in seveda tudi v Evropski uniji. Zdaj, kar se tiče stališča vlade Republike Slovenije, ki je bilo sprejeto 14. februarja, sledi pravzaprav podobnim argumentom, kot jih predlagajo oziroma kot so jih zasnovali Združene države. Predvsem glavni razlog za to, da se je vlada takrat odločila prepoznati Guaidoja za začasnega predsednika, so volitve, ki naj ne bi bile izpeljane pošteno in brez verodostojnosti, torej da na koncu nimajo demokratične legitimnosti. Stališče stranke Levica je, sklicujoč se na ustanovno listino Združenih narodov, da se države ne smejo vmešavati v zadeve, ki so v notranji pristojnosti drugih držav. V stranki kot neposredno intervencijo v notranje zadeve v Venezueli razumejo že samo mednarodno priznanje Juana Guaidoja za začasnega predsednika. Se pravi, tudi pod predpostavko, da bi bile volitve nelegitimne, je prva naloga, ki bi jo morala imeti mednarodna skupnost, ta, da pusti Venezueli sami, da se odloči, ali bo imela nove volitve na kakšen način. Seveda jih v ideološko-ekstremistični levici ne zanima dejstvo, da venezuelskim ljudem ni dana možnost, da bi o tem sploh lahko svobodno odločali. Skratka, vsi dogodki, ki so se do sedaj odvili v in okoli krize v Venezueli, jasno kaže na to, da so nekateri elementi mednarodne skupnosti jasno kršili osnovna načela delovanja mednarodne ureditve, kot je bila postavljena in ki bi naj bila garant predvsem stabilnosti in miru v svetu. Vendar brez miru in stabilnosti za venezuelske ljudi. Cel kup indicov oziroma dogajanj okoli priznanja gospoda Guaidoja kaže na resne
težave, ki so se pojavile v razumevanje ne samo osnov demokracije, ampak seveda tudi mednarodnega prava in mednarodne ureditve. In mislim, da je kot nekaj pitom najboljše povzame nedavno razkritje o zažiganju humanitarnih konvojev. Ne. In je to jasen dokaz, predvsem tudi medijske propagande, ki se vrti okoli tega za to, da bi se facilitiralo menjavo oblasti v Venezueli. Dodal je še, da tovornjako s humanitarno pomočjo ni zažgal Maduro oziroma njegova vojska, temveč so to storili Madurovi nasprotniki. Je pa ta Šnervatovec pri tem zopet prikladno pozabil omeniti eno stvar, in sicer blokade na mostu, po katerem so tovornjaki prispeli in ki povezuje Venezuelo in Kolumbijo. Te blokade je namreč nedvomno namestila venezuelska vojska po Madurovem ukazu. Vendar levici za to ni mar. Da gredo za namen svoje ideologije hudo predaleč, pa so zmožni prepoznati celo njihovi kolegi levičarji. O tem smo seveda že razpravljali, pa vendar moram zaradi dezinformacij, lažnih informacij in zavajanj tukaj podati spet podrobnejšo obrazložitev. Tudi zdaj smo v nastopu gospoda Vatovca slišali kar nekaj netočnosti in zavajanj. Kot je znano, je vlada Republike Slovenije 14. februarja 2019 dejansko se seznanila z informacijo o stališču Republike Slovenije do razmer v Bolivarski republiki Venezueli in predsednika nacionalne skupščine Juana Guaidoja je vlada prepoznala za začasnega predsednika Venezuele in to, kot smo večkrat podarili, ponavljam, zgolj z namenom izvedbe svobodnih, poštenih in demokratičnih predsedniških volitev. To se pravi, mi nismo priznali neke nove vlade, niti ne gospoda Guaidoja kot novega predsednika, ampak samo kot začasnega predsednika z eno samo ključno nalogo. In v tem okviru tudi seveda ostajamo in bomo ostali. Argumenti za to vladno odločitev so zelo jasni in preseneča me, da jih nekateri ne uvidijo, kajti so tako očitno boleči za človeškega vidika, da skoraj da ne razumem, da lahko nekdo tako zagovarja Madurov režim ob vseh grozotah, ki jih je naredil. V stranki Levica jim ni mar za že 3 milijone izseljenih Venezuelcev, za 30 milijonov, ki tam še živijo in se soočajo z groteskno nizkimi dohodki in v nebo vpijočimi cenami, z vse splošnim pomankanjem hrane, zdravil, drugih dobrin in storitev, s propadlim zdravstvenim sistemom in z neobvladljivo stopnjo kriminala. Ni jim mar za ljudi, ki v lakoti in revščini trpijo in umirajo, v državi s povsem razvrednoteno valuto, sicer bogati zalogami nafte. Če kdo to dvomi, potem seveda tudi dvomi v sporočilo naših rojakov na Društvo Slovencev v Venezueli, ki je 9. februarja 2019 na našo vlado, in o tem sem tudi javno že govoril, celo povzel vsebino tega pisma, torej na vlado je naslovilo pismo s pozivom za priznanje Juana Guaidoja za začasnega predsednika ter svoj predlog utemeljilo ravno s težkimi razmerami, v katerih živijo. Veliko zaskrbljenost so na podoben način izrazili tudi ostali pripadniki naše, torej slovenske skupnosti v Venezueli. Spravi, nekdo, ki tam živi, nam je sporočil, konkretno naši državljani, stanje človekovih pravic je zaskrbljujoče tudi sicer, na kar že leta opozarja urad visokega komisarja OZN za človekove pravice. Po sedanjih ocenah je v državi vsaj 250 političnih zapornikov, veliko protestnikov pa ostaja v priporu. Urad visokega komisarja Združenih narodov, če govorimo o Združenih narodih, je junija 2018 izdal poročilo s pomenljivim naslovom Kršitve človekovih pravic v Venezueli, padajoča spirala brez dna. To je stališče urada Organizacije Združenih narodov. In ko je gospod Vatovec dejal, da naj se vlada predvsem pridruži naporom v okviru OZN, da bi stabilizirali razmere, naj povem, da bi Slovenija z veseljem podprla reševanje venezuelskega vprašanja v svetovni organizaciji, torej OZN. Žal pa OZN v tem pogledu ni sposobna zagotoviti učinkovite rešitve,
Obstaja ostra delitev med stalnimi članicami varnostnega sveta OZN in to ne vzbuja upanja, da bi bilo to mogoče v kratkem doseči, torej neko konstruktivno držo vseh članic tega sveta, torej varnostnega sveta, in trenutno ni obetov, da bi bila lahko v OZN sprejeta kmalu ustrezna resolucija. Prav tako bi si mi želeli aktivnejše vloge OZN na človekoljubnem področju, ki pa verjetno ne bo mogoča, dokler Maduro ne bo priznal razsežnosti humanitarne krize in mednarodnih organizacij tudi uradno prosil za pomoč. Kratko in jedrnato je Tašner Vatovcu odgovoril na njegove laži glede lanskih predsedniških volitev v Venezueli. Ne bom pa ponavljal razlogov, ki jih je navedla mednarodna skupnost, predvsem pa tudi Evropska unija. Zakaj menimo v Evropski uniji, tudi v Sloveniji, da so bile te volitve, te predsedniške volitve, nedemokratične, nesvobodne, skratka nelegitimne. Dovolite mi, da ob tem povem oziroma najavim, ker se mi zdi pomembno, ker se mi zdi, da smo se z vladno odločitvijo in podporo državnega zbora, večinsko podporo, postavili na pravo stran, na stran humanosti, na stran demokratičnih vrednot, na stran vladavine prava in na stran upanja za tistih ljudi, ki tam čakajo na pomoč, ne pa na to, da bomo še naprej podpirali režim gospoda Madura, ki je to krizo sopovzročil in je še poglabila. Lahko pa najavim, da bo Republika Slovenija prispevala humanitarno pomoč za Venezuelo v višini 50 000 evrov. Žal venezuelski ljudje ne bodo videli niti centa humanitarne pomoči strani Slovenije ali katerekoli druge države, dokler bo tam vladal Madurov socialistični režim in blokiral vsakršno humanitarno pomoč. Cerar je odgovoril na še eno laž Tašner Vatovca, in sicer, da se je za začasnega predsednika države razglasil Guaido sam in da je bila ta razglasitev v nasprotju z venezuelsko ustavo. Legitimno izvoljena nacionalna skupščina je 15. januarja gospoda Madura uradno, govorimo o skupščini, ne o njenem predsedniku, razglasila za protizakonitega prisvojitelja oblasti oziroma tako imenovanega uzurpatorja ter sprožila postopek, po katerem predsedniško mesto začasno pripade predsedniku skupščine. Ta postopek je v teku, vendar seveda zaradi vpliva, ki ga ima v državi na nekatere druge institucije, gospod Maduro, ta postopek še ni končan. Na podlagi vsega tega se je predsednik nacionalne skupščine Juan Guaido 23. januarja 2019 res razglasil za začasnega predsednika države in to je storil nekako v soglasju z odločitvijo nacionalne skupščine na podlagi 233. člena ustave, iz katerega izhaja ta možna linija nasledstva na predsedniškem položaju. Naj ponovim in poudarim, da vlada Republike Slovenije nikoli ni razlagala ustave Venezuele, saj zato nismo pristojni. Mi smo pač seveda, tako kot večina članic Evropske unije, praktično skoraj vse, predvsem tudi vse jedrne, razumeli, da legitimno izvoljena skupščina je mnenja, da bi moral kot začasni predsednik države v tej situaciji, ki je res nevzdržna, politično, ekonomsko, socialno, finančno, kakorkoli želite, humanitarno še posebej, razglasiti torej začasnega predsednika države, predsednika skupščine, da skličejo demokratične volitve in zato smo to odločitev podprli. Ne, ker bi mi tako razlagali venezuelsko stavo, ampak ker jo je tako razložila sama nacionalna skupščina in njen predsednik države. In naj povem, da so mu mednarodno podporo takoj izrazile sosednje in druge bližnje države, ki so s krizo v Venezueli tudi same neposredno prizadete. Že 4. januarja 2019 je 14 držav tako imenovane skupine Lima pozvalo Madura, da predsedniški položaj prepusti nacionalni skupščini. 23. januarja 2019 je večina članic te skupine priznala Guaidoja za začasnega predsednika. Med temi državami so bile tudi vse sosednje velike države, Brazilija, Kolumbija, Gvajana. Številnost in pestrost te skupine, v kateri sta tudi Kanada in Ekvador,
dokazuje močno regionalno zaskrbljenost, ki ni vezana na politično orientiranost posameznih vlad. Enako velja za celotno skupino približno 55 držav sveta, ki so do sedaj tako ali drugače izrekle podporo Guaidoju. Evropska unija se je tukaj postavila na pravo stran, Slovenija tudi samostojno in skupaj z njo, ne zato, ker bi sledili ZDA in v tem je ta manipulacija in ta neresnica, ki jo želite ali želijo nekateri prodati našim voljivcem, ampak zato, ker želimo pomagati ljudem, ki se izseljujejo, ki živijo v bedi, ki nimajo zdravil, ki so lačni, kjer nas naši državljani prosijo za pomoč, kjer prosijo vsi državljani za pomoč celo svetovno skupnost. In zato je ta odločitev Slovenije po mojem mnenju še kako na mestu in še kako pravočasna in pravilna. Je pa aktualna slovenska vlada proti kakršnikoli zunanji intervenciji v Venezueli. Enako stališče kot vlada pa zavzema tudi predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Predsednik Republike je sprejel in se strinjal za stališčem vlade, kakor še je bilo svoj čas sprejeto in je temu primerno v svojem delovanju v teh dveh mesecih tudi ravnal. Kadarkoli je bilo načeto v njegovih pogovorih strani drugih partnerjev to vprašanje, je vedno izpostavil, da je Slovenija seveda pripoznala acknowledge gospoda Guaidoja kot začasnega predsednika z popolnoma omejenim pooblastilom, to se pravi pripraviti tranzicijo oziroma pripeljati na miren način dogajanje v Venezueli do demokratičnih volitev. Pri tem je predsednik vsakič izrecno poudaril, da seveda je treba na ta problem gledati predvsem iz humanitarnega vidika, kar pomeni, da je venezuelskim ljudem, tudi nekaterim našim rojakom, treba zagotoviti humanitarno pomoč, hrano, zdravila in tako naprej, vendarle brez kakršnekoli uporabe sile ali prijetne sile. Pri čemer seveda gre za dve strani, kajti tudi dostava humanitarne pomoči, na čemer ima seveda popoln nadzor zakonita sedanja venezuelska vlada, ampak če bi ona to na silo preprečevala in bi šlo res za humanitarno pomoč, bi seveda tudi to bila huda kršitev načela o uporabi oborožene sile v takih primerih, torej obe strani na miren način. Odgovoril je na interpretacijo mednarodnega prava, kot ga razumejo v stranki Levica, v kateri se ne ozirajo na množično, nedvoumno kršenje človekovih pravic. Bil sem malce, naj rečem osebno, tu zdaj govorim pa že bolj o osebnem svojstvu, presenečen, da sem se na današnji seji srečal pravzaprav z interpretacijo mednarodnega prava in ustanovne listine, ki je bila že vprašljiva, ko sem še jaz študiral mednarodno pravo na pravni fakulteti. Davno nekoč se je absolutiziralo načelo suverenosti držav in popolnoma kategorično zoprstavljalo kakršnikoli misli, da mednarodna skupnost lahko in celo mora voditi računa tudi o tem, kaj se v neki državi dogaja. Gospe poslanke, gospode poslanci, ko so leta 48 in 49 v Južni Afriki razglasili apartheid, nobena država ni protestirala, tudi teorija mednarodnega prava je molčala, kajti takrat je veljalo tisto, kar sem na nek način slišal tudi danes, notranje zadeve. Nihče se nima pravico v to vmešavati. Ne bi hotel biti provokativen, ali kako naj temu rečem. Podobno se je dogajalo, ko se je nacistična Nemčija izživljala nad Židi. Nihče ni protestiral. Da je naštevam še kakšne druge primere na drugi strani. Mednarodno pravo je danes daleč proč od absolutiranja suverenosti, absolutnega pojmovanja suverenosti. Kadar gre za grobe kršitve človekovih pravic, kadar gre za eksistenco ljudi, kadar gre za neko nelegitimnost režima, je mednarodno pravo storilo velik, velik korak naprej. Človekove pravice,
človek so stopili še kako v spredje. No, zdaj imamo pa mi tudi to situacijo. Takih primerov, kot je ta, je v mednarodni praksi malo. Imamo izdelano doktrino, kar se tiče priznanja nove države. Tudi dokaj je izdelana doktrina o priznanju nove vlade. Ampak tu v tem primeru imamo zanimiv položaj. Dve oblasti zahtevata, da se jih prizna kot legitimni. Legitimna je, torej, predsednik Maduro, trdi, legitimna oblast je predsednik. Druga stran trdi, legitimna oblast je parlament, ki je bil legitimno izvoljen. Verjetno je izhod iz tega poštene, fair, korektne volitve. Kaj ti? Tudi legitimnost oblasti je postala še kako pomembna vrednota sodobnega mednarodnega prava in sodobnega mednarodnega pravnega reda. Neka oblast, ki ne more na nek način trdo zagotavljati, da je legitimna oblast odraz volje ljudstva. Iz vidika modernega mednarodnega prava tudi lahko hitro vprašljiva. Dejal je, da iz vidika mednarodnega prava prehitro priznanje neke nove oblasti res lahko problematično, vendar opozoril, da je lahko enako problematično tudi priznanje, ki je prepozno. In tu naš primer je nekako še nedokončno rešen. Jaz upam, da bo rešen po demokratični poti, v skladu z voljo ljudi v Venezueli, v skladu s spoštovanjem človekovih pravic, demokracije in ne v skladu s kakšnimi drugimi interesi, o katerih je bilo tu danes govora, in do katerih sem jaz enako sovražno razporožen, kot je bil gospod dr. Vatovec. Ampak verjamem, da tu ne gre samo za to, da gre res za problem človekovih pravic, da gre res za humanitarno vprašanje, da gre res za problem legitimnosti Madurove vlade. Vsem dejstvom na vkljub v stranki Levica ne odstopajo od svojih absurdno domišljijskih stališč, med drugim, da krivdo za revščino in lakoto venezuelskih ljudi nosijo izključno zahodne države, predvsem ZDA in njihove sankcije. Gospod Miro Cerar je bil v svoji intervenciji vidno živčen. Lahko si predstavljamo, zakaj. Na zahtevo Levice je danes prvič zares stopil pred slovensko javnost, da poskuša braniti nebranljivo. To je, da vlada Republike Slovenije in on osebno, tudi na njegovo pobudo, priznava in legitimira ameriški državni udar. Oziroma na tej točki lahko rečemo poskus državnega udara, ki že počasi gre v smeri tega, da se bo izjalovil. Povejte mi, kako se vi predstavljate, da se izpeljajo neke volitve, kakorkoli se že izpeljajo za kakršenkoli rezultat, potem pa kar naenkrat kaj? Humanitarna kriza naredi puf in izgine. Seveda, da ne. Veste, kaj bi bila poteza za nemudno rešitev motene preskrbe venezuelcev s prehrano in zdravili? To, da zahodne države z Združenimi državami Amerike na čelu odpravijo sankcije. Mislim, tisti, ki resnično želi venezuelcem pomagati, se bo najprej pod točko ena zavzel za odpravo sankcij. In ravno te sankcije so tiste, ki vodijo v stopnjevanje krize socialne slike v Venezueli v tem trenutku. Nič drugega. V ničemer drugem v Levici ne vidijo problema, niti kot vsakokrat poprej v zgodovini, v propadajočem socialističnem režimu, niti v tem, da Maduro in njegovi otroci uživajo v bogatstvu, medtem ko ljudstvo strada. Gre zgolj in samo za profite ameriških korporacij, ali pa malo širše zahodnih korporacij. Pri Venezueli je pač tista temeljni razlog, ki vse skupaj poganja, nafta. In ameriški apetit po venezuelski nafti pika konc. To je vsa zgodba za tem, kaj se v Venezueli dogaja. In tukaj ne gre zgolj za neke profitne motive in makroekonomske greške. Tukaj gre za namerno politično operacijo gospodarske sabotaže. Zato je bila preskrba v Venezueli motena zadnjih nekaj let.
ker so nekateri stavki izrečeni strani poslancev stranke Levica, citati diktatorja Madura samega, je povsem jasno, zakaj nasprotujejo priznanju Guaidoja in zakaj si prizadevajo, da bi na oblasti še naprej ostal Maduro. In zdaj smo soočeni s tem, ko so Združene države zasegle 7 milijard, ko je Velika Britanija zasegla 1,2 milijarde denarja za uvoz hrane in zdravil, pa zaradi tega zmanjka. Res čudno, da med tem pa ne zmanjka milijonov v Madurovem žepu. V luči takšne krize so seveda popolnoma logične tudi migracije. Popolnoma logično je, da ti v državi, ki jo več let pesti imperialistično obleganje, 3 milijone ljudi, ki ne zdrži tega več, pobegne. Resnična humanitarna pomoč je tista, ki se daje v dobre veri. In trditi, da venezuelska oblast zavrača humanitarno pomoč, je v resnici privlečeno za lase. Kaj Nicolas Maduro zavrača, je zgolj humanitarna pomoč v narekovajih, ki je podlaga za potencialno vojaško intervencijo. Skratka, če zaključim, ne gre za demokracijo, ne gre za človekove pravice, ne gre za pravo, gre zgolj in samo za ameriške interese. Poslanec Slovenske demokratske stranke Anže Logar je izpostavil, čemu točno nasprotujejo v stranki Levica. Jaz bi samo pomnil, zaradi česa danes tukaj razpravljamo že kar nekaj ur. Torej, kaj je vlada sprejela? Bom kar citiral vse 4 sklepe, ker se mi zdi, da to danes ni bilo posebej izpostavljeno. No? Vlada je sprejela na svoji seji 14.2. naslednje 4 točke. Da mora biti vsem prebivalcem Venezuele zagotovljene pravice in svoboščine. Da predsedniške volitve 20. maja 2018 niso bile svobodne, poštene in verodostojne ter nimajo demokratične legitimnosti. Med drugim so to ugotovile tudi številne druge mednarodne organizacije. Ne samo na to upozorim. Potem, da so zaradi tega potrebno nove, svobodne, transparentne ter verodostojne predsedniške volitve, v skladu z mednarodnimi demokratičnimi standardi in venezuelsko ustavo. Ne vem, kaj tukaj ni za podpisati. In naprej, da bo odsotnost sklica novih volitev z ustreznimi zagotovili vodila v nadaljne korake, ključno z vprašanjem priznanja vodstva države v skladu z 233. členom venezuelske ustave, ki to predvideva drugače. Zdaj, zanimivo je, da Levica postaja večji strakovnjak venezuelske ustave kot ustave Republike Slovenije, kjer je marsikakšna odločba ustavnega sodišča še vedno nerealizirana, pa se zaradi tega ne sklicuje izrednih sej, pa ne podaja zahtev za sklic resornih odborov, ampak pustimo to ob strani. Anže Logar in Branko Grims, oba poslanca Slovenske demokratske stranke, sta razbila mitološko iluzorne trditve poslancev Levice, med drugim, da prave krize v Venezueli sploh ni, oziroma da so zanjo krive zgolj zlobne kapitalistične države Zahoda. Lejte, v Venezueli je v zadnjih 5 letih mandata Madura bruto domači proizvod padel za 50%. Za 50%, prepolovil se. Inflacija danes v Venezueli je 1,7 milijona odstotkov. Veste, kaj to pomeni? Če imate na začetku leta v banki 10.000 evrov, imate konec leta v banki 0,6 evra. Ta inflacija je tako visoka, da uradne institucije sploh ne objavljajo več teh odstotkov. Levica pa govori, da je kriza v narekovajih. Kaj je pravzaprav problem Venezuele? Ne? Tukaj ste pomešali vzroke in posledice. Ko so bile uvedene sankcije, je bila tam že zdavnej kriza. Dejstvo je, da v eni točki bi se morda celo strinjal, ko ste rekli, da ni Maduro glavni krivc. Na glavni krivc stane v Venezueli Hugo Chavez z njegovim sistemom. Ne? Tisto, kar je zanimivo, je to, da potrjuje usoda gospoda oziroma njegovih otrok, če želite, ne? Besede Nobelovega nagrajenca za književnost gospoda Solženicina, ki je nekoč napisal genialno misel. Ne? Socializem, največja utvara v zgodovini,
je to, da je socializem sistem, ki so ga razvile revne množice za obvladovanje finančnih špekulantov in bankirjev, v resnici je socializem sistem, ki so ga razvili finančni špekulanti in bankirji za obvladovanje revnih množic. In Venezuela je zato kronski dokaz. Danes ocene, koliko imajo premoženja Chavezovi otroki, nihajo tam nekje med 4 milijarde ukradenega denarja, da uporabim izraze gospoda Kordiša, pa tja do nekaj kratnega, 8 ali celo 12 milijard ukradenega denarja Venezuelcem. Ne? To je pa tako, če imajo socialisti oblast. Ne? Revščina za velikansko večino, nekateri se pa svinsko obogatijo. Ne? In potem je to seveda realno stanje. Venezuela je danes samo tragičen dokaz, da niti nafta, niti najbogatejši naravni viri, niti bogatstvo neke države, mi grede, Venezuela je bila nekoč, mislim, da četrta na svetovni lestvici najbogatejših držav, ne zadoščajo, če pride na oblast socializem, ker pač ta zaradi učinkovitosti uniči skozi čas vse. In je uničil tudi Venezuelo. In danes je Venezuela kraj prave tragedije, tam umirajo otroci, ljudje brskajo po smetnakih, tisti, ki so bolj pač proti sedanjemu režimu v Venezueli, o tem poročajo kot o dokazu, da je razlika med kapitalizmom in socializmom v tem, da v kapitalizmu nekdo z veseljem sprehaja svojega psa, v socializmu pa nekdo z lakoto poje svojega psa. Ne? Ampak žal, gospe in gospodje, v socializmu, kakršno ima Venezuela, doživiš tudi to, da se ovira dostava humanitarne pomoči. Odbor je z glasovi petih koalicijskih strank zavrnil dva izmed predlaganih sklepov stranke Levica, saj vlada od prepoznanja Juana Guaidoja ne odstopa. Je pa celotna koalicija sprejela spremenjen sklep. Naj odbor vladi priporoča, da nasprotuje vsakršni vojaški intervenciji v državi. Pred spremembo bi odbor to vladi nalagal. Po predlogu, ki je sicer prišel strani poslanca socialnih demokratov Milana Brgleza, pa odbor to vladi priporoča. S sprejetjem sklepa je bil zopet potrjen nadkoalicijski status stranke Levica. Kar me pa zaskrbelo, da pa se vrnem na tisto izhodišče, je pa ravno izvajanje gospoda Brgleza in pa ta akt, da gre zdaj koalicija nasproti Levici. Pa bom povedal zakaj, iz enega preprostega razloga, ker s tem, ob tem tekstu, ki je bil predložen, ob teh dikcijah, ki so v tem tekstu notri, ko bi mogla normalna državotvorna koalicija pač samo zamahniti z roko in neresno imeti tega dokumenta, ste šli vi se vse z Levico in jim iti naproti, da poiščete in da rešite vsaj en njihov sklep. A veste, kaj to pomeni? To dejansko de facto kaže na težo razmeri znotraj koalicije. Torej, kljub takšnemu besedilu vi greste prositi koalicijo, oziroma ne koalicijo, nad koalicijsko Levico, če bi vendarle vam šla naproti in potem najdel skupno besedilo za vsaj enega od sklepov. In drugo, danes ste s tem, to pa je treba povedati, treba biti pošten, danes ste s tem izrekli absolutno nezaupnico zunanjemu ministru. Odpirate temo, ki je že zdavnaj zaprta. Odpirate jo pa na ta način, da poskušate relativizirati sklepe, ki so čisto jasni. Sklepi, ki grejo v smeri, ne vem, sklepov, ki so jih sprejeli 50 najrazvitejših demokratičnih držav sveta. Vi pa danes želite to relativizirati. V bistvu ta razprava danes mogla biti popolnoma kratka. Levica bi verjetno nekaj tolkla, na veliko govorila, zunanji minister bi samo odvrnil, povedal svoje in bi mi zaključili tukaj. Ne, koalicijski poslanci ste šli potrkati na vrata Levice in jih prositi, če bi vendarle mogoče en sklep malo spremenili, da bi vi lahko rešili en njihov sklep. Oprostite, tako se pa zunanje politike ne dela. In tako se, oprostite, koalicija ne vodi in
Jaz težko vidim, kako boste v tem pogledu vozili čez naslednja tri leta. Razen, če ne bjanko podpišete, da vse, kar Levica pove, boste vi podprli. Vse odločitve, ki jih je bilo treba sprejeti s tistimi sklepi, je verjetno po najboljših močeh že sprejela vlada, ki jo vi vodite, to se je večkrat zdaj pokazalo. Jaz se pravzaprav sprašujem, zakaj je ta seja potrebna. Za eno predstavo za javnost o neki igrani neenotnosti, kjer vas druži denar. Zmenite se med sabo, poskrbite za enotno vladno politiko in jo izvajajte. To vrstne seje pa pač opravite prej, preden sprejmete neko odločitev. Taka razprava bi bila smiselna, preden se je sprejelo neko odločitev. Če pa se je sprejelo, potem pa vsi tisti, ki skrbite za izvolitev gospoda Šarca od Levice naprej, pač poskrbite tudi za izvajanje vladne politike. Ne tako, da je v resnici ta seja po svoji vsebini za notranjo politiko z tega vidika navadna šlamastika. Poslanec Logar pa je izpostavil še glavno hipokrizijo Levice. Zdaj pa jaz sam spomnil eno razpravo iz leta, mislim, da kva je bilo 2014, ali kdaj se je to zgodilo, 2015, ko je bila tu razprava v državnem zboru v zvezi z aneksacijo Krima, ko je šlo za vojaško posredovanje, vojaški zasek zemljišča. A ne boste verjeli, gospod Vatovec je ravno nasprotno trdil, ravno obratni argument je bil. Takrat pa ni šlo za nedopusten poseg, pa je šlo za vojaški poseg v suvereno ozemlje druge države, prvič po drugi svetovni vojni, da se silo spreminja meje uradno priznanih držav. A takrat je bila zgodba popolnoma obrnjena. Problem je v tem, da ima predlagatelj, veste, dvojna merila. Pa bom spet povedal, pejte na spletno stran Levice, ko je 2015 Rusija intervenirala v Siriji. Nobenega sporočila za javnost, da nasprotujejo ali pa strogo obsojejo intervencionistično politiko Rusije v Siriji. Ko je z humanitarno pomočjo leta 2018 zahodno zavedništvo posredovalo v Siriji, je bil pa halo in zelo obsežno sporočilo za javnost na spletni strani te iste stranke. Ali pa če bom rekel, višek sprenevedanja je pa tale, ne, kot je tudi kolega Vatovec rekel, da ni važno, ja ali pa ne Maduro, da je to vprašanje irelevantno. Jaz se bom spomnil na sporočilo za javnost iz 15.1.2018. Na vaši spletni strani je enako naslovljeno. Naslov pa ima roke stran od Venezuele. Roke stran od Venezuele. Med drugim piše v tretjem odstavku, tretjič, o Venezueli se tako ustvarja sliko dežele diktatorskega siromašenja ljudi in zatiranja pravic, kar ne ustreza dejanskosti. Če se ne motim, številni vaši so letovali oziroma šli na obisk gospodu Maduru z državnim avionom, tu pred parlamentom dajali v kamere izjave o tem, kako roke stran od Venezuele. Vidite, to so dvojni standardi. To so dvojni standardi. Naj vam pa opozorim na sliko današnje Venezuele. Ljudje v smeteh brskajo za hrano, da imajo vsaj kaj za pojest. V istem času, istočasno, pa Maduro najprej na polni obloženi mizi pred kamerami poje goro visokokaloričnih beljakovinskih hranilnih snovi, morda tudi kakšno transmaščobo med njimi, potem gre pa na odr plesat v brk vseh lačnih Venezuelčanov. In takšno sliko življenja v Venezueli želijo v Levici več kot očitno ohranjati še naprej.